Predsednik republike je izdal ukaz o podelitvi odlikovanja Republike Slovenije za navdihujoče športne dosežke, uveljavljanje Slovenije na svetovnem športnem prizorišču in krepitev nacionalnega ponosa prejme slovenska moška članska odbojkarska reprezentanca red za zasluge. V imenu reprezentance bo odlikovanje prevzel kapetan Tine Urnaut. Izvolite. Naši odbojkarji, naši srebrni fantje so lani na zadnji septembrski dan iz Pariza prinesli še eno medaljo z evropskih prvenstev. Vnovič so dokazali, da se uvrščajo v sam vrh evropske in tudi svetovne odbojke, športne panoge, ki velja za eno najmnožičnejših v svetu športa. V kvalifikacijskih tekmah so najprej doma premagali velikane, v Ljubljani pa so padli evropski prvaki Rusi in za njimi še svetovni prvaki Poljaki. V finalnem spopadu s Srbijo smo zato lahko pričakovali tudi zlato. Vedeli smo, da so zmožni premagati vsakogar. Ko se to ni zgodilo in so se ovenčali srebrom, pa smo bili skoraj enako ponosni, saj je bila to za evropske podprvake že druga medalja v 4 letih. S takim dosežkom se v družbi najboljših evropskih reprezentanc lahko pohvalita le 2. Ena je Slovenija. Srčna zgodba naše reprezentance se ni začela šele nedavno in uspehi zadnjih let niso zgolj naključje. Odbojka je nastala pred 125 leti, v Sloveniji pa se igra že skoraj 100 let. V Maribor so jo prinesli češki sokoli in po drugi svetovni vojni so jo poznali in igrali že po vseh večjih krajih v Sloveniji. Ko je bila leta 1952 ustanovljena Odbojkarska zveza Slovenije, so začeli nastajati odbojkarski klubi in odbojka se je razvila v privlačen tekmovalni šport. Privlačnost in priljubljenost sta v zadnjem desetletju pripomogli k neverjetnim dosežkom. Ko se je reprezentanci leta 2015 pridružil selektor Andrea Gianni, se je prvikrat povzpela na drugo mesto v Evropi. Ko jo je prevzel Alberto Giuliani, je ta uspeh ponovila z nasmehom, ki je postal njen zaščitni znak. Zmagovita pot na stopničke za evropske zmagovalce in v srca slovenskih navijačev se je začela, še preden je reprezentanca odpotovala na pariški veliki finale. Reprezentanti so na noge dvignili vso Slovenijo in to ne le z igro, marveč tudi z iskrivimi in tako iskrenimi nasmeški. S preprostostjo in prijaznostjo so dokazovali, da v vrhunskem športu še obstaja prijateljstvo. Državo so povezali v množico podpornikov, ki so več kot 2 tedna dihali kot eden. Dvorano v Stožicah sta do vrha napolnila športna strast in ponos ob rezultatih, za majhno Slovenijo nenadoma noben zalogaj ni bil prevelik. Zdravljica, ki jo je zapelo 13 tisoč glasov, nam še danes prikliče v spomin vznemirjanje, ki smo ga čutili takrat. Kapetan Tine Urnaut je v Pariz popeljal svoje soigralce in 5 tisoč slovenskih navijačev. Srebrni fantje, ki se vselej brez izjeme odzovejo pozivu v slovensko reprezentanco in ponosno nosijo dres z državnim grbom, so navdih za vsakogar, ne le za športnike. Na videz lahkotno nizajo vrhunske športne dosežke in dajajo vtis, da je šport igra in zabava in da so zmage triumf tovarištva in sodelovanja. Ljudje jim zato radi odpro svoja srca, država pa se jim je za navdihujoče uspehe zadnjih let zahvaljuje z državnim odlikovanjem. Lep pozdrav vsem skupaj. Bom poskušal biti čim bolj uraden. Najlepša hvala, gospod predsednik, za to odliko. Počaščeni smo
da smo lahko danes tukaj in prejmemo to, govorim v imenu celotne ekipe in celotne odbojkarske zveze. In vam največja zahvala za to. Hkrati bi se pa zahvalil še naši odbojkarski zvezi z metodom Ropretom na čelo, brez katerega mislim, da ne bi bilo nič od tega, kar se je dogajalo v odbojki v zadnjih 4 letih mogoče. Z njim smo začeli neko novo zgodbico in dosegli nekatere cilje, o katerih smo samo sanjali. Na koncu se tudi tisti dolgoletni cilj svetovne lige dosegli, ampak še vedno čakamo na prvo uradno tekmo. Ampak tudi to bo prišlo, sem sigurno, uvrstitev na svetovno prvenstvo je potem prvi vrhunski rezultat pred 4 leti evropsko prvenstvo in potem zdaj ta fenomenalna zgodbica, ki smo jo spisali skupaj v Sloveniji. Tu grejo zahvale še našemu strokovnemu štabu, z medicinskemu štabu, vsem organizatorjem, ki so nam omogočili, da smo lahko pred takimi fantastičnimi navijači, da je bilo to tako speljano, kot mora biti, da so nam omogočili vse skupaj. Potem vsem soigralcem, ki smo trenirali dan za tem, pa ne samo letos, že vseh 10 ali pa 12 let pred tem, ko ni bilo dobenega rezultata, ko nam je vedno kaj zmanjkalo, ko smo trpeli, pa žalostni hodili v klube po koncu poletja, se zahvaljujem za vse trud, ki smo ga vložili, na koncu se je to nekako poplačalo. Mislim, da ena velika zahvala gre tudi vsem navijačem, ki so nas spremljali, celi Sloveniji, ki nas je spremljala tokom evropskega prvenstva, kjer je res bila ena pravljica, ki si jo lahko vsak športnik samo zaželi in vem, da bomo jo nosili do konca življenja v srcu. Ko enkrat stojiš pred 13 tisoč navijačev, ki pojejo zdravljico brez glasbe, je nekaj nepopisnega. In mislim, da se je takrat večina tekem v Stožičah že odločila, tako da pole bo pa še samo vprašanje, kak bo končni rezultat. Ampak mislim, da smo res spisali nekaj nepozabnega. Ponosen sem na vse, ki so danes tu, vsi, ki so nas spremljali in še enkrat velika zahvala vsem, ki so nam stali ob strani. Zdaj imamo pa še eno malo zahvalo za gospoda predsednika. Hvala lepa, hvala še enkrat. Hvala.